Z vrha tega med izletniki priljubljenega hriba, visokega 1106 metrov, je čudovit razgled na Petelinsko in Paljško jezero, na Pivko, Postojno, na valovite vrhove Javornikov, Nanos, Snežnik, Vremščico in druge hribe. V lepem vremenu seže pogled do Jadranskega morja in Julijskih Alp. Na vrhu hriba stoji cerkev Svete Trojice. Že v 17. stoletju je bila tu romarska cerkvica, po kateri je vrh dobil ime. Prvotna cerkev je bila uničena na prehodu iz 18. v 19. stoletje. Trnski cerkovnik je bil zadolžen, da je vsak konec tedna hodil v cerkev Svete Trojice prižigat sveče. Tega se je s časoma naveličal. Domačini so mu želeli pomagati, zato so cerkev namenoma zažgali, kar pa se jim je kmalu maščevalo. Dva naj bi zgorela, tretji pa znorel. Od cerkve so ostale le ruševine. Marmorni oltar Svete Trojice je danes na ogled v cerkvi v Slavini pri Pivki. Izdelal ga je znameniti umetnik Francesco Roba. Ustvarjal je v Ljubljani, kjer je na ogled še več njegovih del, med njimi tudi Robov vodnjak. Na ruševinah so pred kratkim postavili sedanjo cerkev.